Ker če ne bo tam zgnilo vse, bože, mater. O, fuck, sam rekel. Kva? A kakšna šansa, da bi ti obrnil malo bolj sem, da bi meni slušalke bile malo daljše, ker jih imam tole, če se nazaj naslonim na max. Pa ne nazaj naslonjati. Pozdravljeni, tole je ponovno disko grupa in ponovno sedimo vsi skupaj. Pozdravljeni, fantje. Živjo, živjo. Živjo. Bravo. Ja, zdaj te naše ponedeljkove... kaj bi rekel? Seanse. Rezervirane seanse tukaj v Velobaru, ne? Ja, upam, da tudi poslušalci in gledalci to uživajo, kot mi uživamo. Nam res ni hudega, ne? Ne, nam res ni hudega. Kaj, začnemo še enkrat? Ja, dajmo še enkrat začeti. Kaj imamo danes? Danes... Zgodilo se, ne, minil je teden brez slovenske zmage na profesionalnih kolesarskih dirkah. Vse, kar se cestnega kolesarstva tiče. Konc je. Mislim, da je to začetek konca, ja, tako kot si rekel. Ja. Kaj se je pa dan samo še nadaljeval, ne? Ja, dirka po Kataloniji se je danes začela, sicer jo bomo obdelali prihodnji ponedeljek, ampak ja, nič dobrega to ne prinaša, na nič dobrega ne kaže. Ja, drugič zapored, človek premaga, ja. Ne? Ja. Kaj čemo? Se ostali smo brez besed. Ja. Da pride un moment, ko vprašaš, Blaž, kaj se je pa ta točno teden to, dogajalo? Vidiš, vzel si mi z jezika, evo, Blaž, o čem bomo pa, o čem pa bomo danes govorili, ne, če ne bomo o dirki po Kataloniji? Ja, San Remo je bil, ne? Nekaj se je v Belgiji dogajalo, še kaj, ne vem. Ja, v Istri, ne, slovenski. Istra, seveda, točno. To bo Matej je bil tam uživo prisoten, bo znal kaj več povedati. Ko se je se skupaj odvijalo, čeprav mogoče sem jaz po TV-ju več videl, ko on. Ampak ja, no, nekaj materijala je. Res je, res je. Kaj si nekaj omenil, da nam Toni Gruden sporoča nekaj? Ja, Toni Gruden me je pocukal za rokav. Ne vem, nekaj me je pocukal, mogoče tudi ne. In je raziskal, ne, oziroma, ne vem, on ve, kako se pravilno izgovori Jorgensen, izgovori se Jorgensen, torej kako mu je že ime? Mateo Jorgensen. Našel je nek kot zemlja star posnetek, kjer je Jorgensen še en mulo, ne vem, je sploh on ali njegov brat. Ta rdečko razlaga nekaj o bratih Jorgensen, tako da očitno je tako prav. Hvala, Toni. Zdaj vemo. Zdaj vemo. Tako da Jorgensen. Prihodnje, ko bo še zmagal. Ja. Verjetno bo še vse drugo vmes, ampak ja, bomo se trudili ja. Slediti Tako. Tem. Tako. Zdaj, poleg dirkanja, smo se, kaj smo se, malenko zgražali, ali smo malenko pristrigli z očmi in ušesi, ko smo videli nove spote Agencije za varnost prometa, ki sicer ozaveščajo, kako je treba prehitevati kolesarja, ampak mogoče izvedba ni ravno takšna, kot bi si človek želel. Jaz ne vem, zakaj ne morem, med vsem, toliko je kolesarjev, zakaj ne morem enega kolesarja najti. Tudi neki influenceri so med temi kolesarji, ga dobiš, snamaš dober video. Kaj je že ta tip? Čorčip. Vsem. Denis Čorčip. Ja. Kaj je on? On je drugač. Bokser? Nekaj? Ja, on je kar velik, on je igralec, reper, kickbokser. Aha. In še kolesar, mislim. Ja. Ja. Ne, ampak se pač, da res ne bo izpadli, kot da ni, to znamo, spodbujamo idejo, se pravi, ni dvoma o tem, da je video in sporočilo videa super zadeva, da bi si tega na naših cestah želeli več, ampak ko pa res si govora o kolesarstvu pa v trenutnih razmerah v Sloveniji, res ni težko narediti nekoga, ki je odmev na kolesarskem področju, zato bolj ja, ta izbira protagonistov, ali pa, kako bi temu rekel, glavnih vlog v tem reklamnem splotu. Ja, ampak tako, ne vem, če si šel gledati komentarje pod tem videom, so tako nekaj dost pozitivni. Mislim, zverjamem, da Čurči po noben ne upa prije 3 cm stano. Mogoče so zato... Mislim, najbrž misliš komentarji v prid kolesarstvo, oziroma... Ja, teh ja, ni bilo. V bistvu, ne. Ja, ja, no to mislim. Teh tudi ni za pričakovanje. Jaz sem si kar nekaj cajta vzel, da sem mu na vse te komentarje haha, reakto, no. Ampak mi je uspel. A res, s tem se ukvarjaš?
Ne, pač, prebereš, pač le, eni gledajo zvečer tole, kaj je ta nova serija na Pop-TV-u, karkoli že, no. Jaz pa to gledam. Ne. Ti pa odgovarjaš butcem na... Ni odgovarjam. Ne, ni odgovarjam, sam haha. No, reagiral je na njih. Reagiral je. Ja. Okay, smejem se tvojemu komentarju. To je tudi nekaj. Tako da ja, nekdo iz te četverice je tudi rekel, da se javi, da nastopa v naslednjem spotu, magari za pro bono, ne? Ja, tudi pro bono naredim. Ne rabiš gledati, zlaša, koliko si. Tudi pro bono to naredim, samo da ne bo izpadl tako res malo lunapetitlih. No. Se vredno, pa se vsem spoštovanjem do tega fanta, ampak ne vem, no, tudi jaz ne bi šel delati reklame za ne vem, fitness, ker ne zgleda. A ne? Res je. Ali pa za zagorelost, ne? Za... Kremo proti za frizura. Ne vem, treba je najti prave ljudi za prave stvari, tako bomo tako, tako, tako. Ja, zdaj, če se navežem na tisto, kar si rekel, Blaž, sem tudi jaz v tem tednu videl kar nekaj. Pač začelo se je toplo vreme, ponovno je kolesarjev več na cesti in ponovno se mi zdi, da je tudi s tem eksponentno več komentarjev na temo tega, kakšni... insekti smo na cesti in vse drugo, še grše besede. In je tukaj še gravel, vmes padel in je nekdo komentiral, da če gravel pomeni, da se kolesari premaknemo iz ceste, je to najboljša stvar po narezanem kruhu. Zdaj pa imamo tu vsaj dva velika zagovornika gravela, oziroma ljubitelja gravela, tako bom rekel. Mislim, to, da se zaradi prometa umikamo, ne, asfaltiranih cest na makadam, to je v resnici poraz za kolesarstvo, ker to pomeni, da ne vem, so zmagali tisti, ki so močnejši, hitrejši, agresivnejši. To gre meni ekstremno na živce. Ekstremno mi gre na živce to, ker imamo do teh cest vsi enake pravice ali kolesari celo več, ker jih manj obremenjujejo, manj svinajo okoli in tako naprej. In jaz nimam nobene tolerance do teh idiotov, ki imajo neslane komentarje po internetu. Tako res, nič tolerance, nula. Ko sem v avto na cesti, sem običajno v zgornjih 10% najhitrejših, pa še preden sem sploh začel kršiti prometne predpise in voziti prehiter in zdaj mi bojo očitali, da ne vem, jaz soliram promet. Ne vem, nikoli ne trobam tem počasnetom. Izjemoma, če je res hudo. Načeloma ne. Zmer so izjeme. Ne, tega ne delam, tudi trudam se ne blendati in tako naprej. A in evo, zdaj me bo pa en tak pametval, ker ne vem, 5 sekund poznaj pride na domov na kosilo iz službe in potem še prav, da kolesarji delajo gužvo, pri čemer ti srečaš nasprot pride, ne vem, 5 kolesarjev pa 150 avtomobilov in zdaj v kolesarjih problem, v tistih 5, ki se tam mečkajo ob robu ceste. Nič tolerance nimam do teh ljudi. Nula. Nič. Kot tudi ne, no, da bom pošten ne do kolesarjev, ki se pa res vozijo kot popolni debili po cesti, tudi do njih nimam nobene tolerance. Od tega, da se vozijo po 3 v štric, do tega, da se 2 v štric vozijo tako, da je eden res dobesedno že na sredinski črti in tega ne razumem. Če se voziš v štric, se voz balanca na balanca, če tega nisi sposoben, pa je, ne vem, na en poligon se učiti kolo voziti. Sem hotel še nekaj dodati, pa si v bistvu že vse povedal. Evo. Mogoče li sam to, da enkrat sem en tak zelo pameten komentar prebral in pisal je, da se zdaj imamo v Sloveniji dirkališče, a ne, za kolesarje. Da pač ne se kolesarje tam vozijo, ne, po cestah, a ne. Sej, je super, a ne. In to je taka izjava približen, kakor da bi pač rekel vozniki, vozite se po avtocestah, se zato je avto cesta. Ne, po poligonu varne vožnje, ne. Ali pa zakaj po cesti? Ja, pa da se lahko na avtocesti se lapile samo 130, ker če se peješ več kot 130, se moraš iti na dirkališče. Ja, to tako, ne. Ni tako. Pač, poleg tega, da ne vem, tudi spet za vikend sem opazil, kako je stanje naših kolesarskih stez, ne. Vemo, da kjerkoli so že, so največkrat pač bolj primerne za poligon, za kros ali pa za neke druge discipline, v tem času pa še bolj podobne grevlu, kot pa kolesarskih. In če smo že pri tem, ne, kolesaril sem zdaj v slovenski Istri, kjer je sicer, bodo pošteni, lepo poskrbljeno za kolesarje, Parencana je krasna kolesarska cesta celo, ne,
Ampak po vseh ostalih cestah je pa praktično že prepovedan kolesar. Jaz sem si hotel dejansko ogledati traso velike nagrade Slovenske Istre in ugotovil, da je 3/4 poteka po cestah, kjer je kolesariti prepovedano. Pa gre za navadno magistralko. To je, prepovedali so kolesart, ker se imate parencano zraven. Ja, se je super, je lepa. Ampak če pa se jaz želim mečkan hitrej pelati, se pa tam težko izogibam mamicam z vozički. Ne smeš se. Psom. Umejte je. 25 km na uro. Ja, ne vem, je ali ni. V glavnem ne moram se udobno peljati in izživeti svojih rekreacijskih fantazij, zaradi tega, ker ja, mislim, si tudi ne želim tam ogrožati družinskih, mislim, teh ljudi, ki grejo na družinske izlete, pa to ne. In to je recimo ena stvar, ki me moti, da se pač kjerkoli prepove kolesarjem, kolesart razen seveda na avtocestah, hitrih cestah, kjer, in sem potem seveda vsem se vozil tam, ne, ker nekaj časa in ne samo, bizom, je prepovedano, obenem je pa tudi res smrtno nevarno, jaz se tako slabo še že dolg nisem na kolesu počutil, ker je seveda na vsakih 300 metrov tista tabla prepovedano za kolesarje in vsak si misel, jebi se ne, vse ima prav, sej, lej, prepovedan je. Jaz prav, če je... Ni pa prav, da je prepovedano, to hočem reči, ne bi smelo biti, cesta je za vse, ne prepovedujte vožne kolesarje. Pak jaz sem mnenja, da če je dober poškrbljen, se pravi, da je res neka alternativa, ne v tem primeru, ne, ker v tem primeru je alternativa omejena s 25 km na uro, če je neka alternativa, potem zagovarjam tega, ker se bom jaz boljš počutil, ker se bo nekdo v avto boljš počutil, dost boljš. Ampak to je redko kdaj. Če pa ni, se pravim, ja, v nasprotnem primeru, jaz pač vse, ne vem, recimo v naših savinskih koncih je to res, res ugodno. No? Ko jaz vidim nekoga na glavni cesti od Celja do Vranskega na glavni cesti, si mislim, mogoče pač, ok, pustimo, če nekdo pride od drugod, pa še to, še on, če si da v traso v katerokoli aplikacijo za načrtovanje kolesarskih poti, mu ne bo dal glavne ceste. Imamo res dovolj dobre alternative, se pa strinjam, pač to ni povsodno. Ampak takrat, ko se pa da, se pač izognemo glavnim cestam, seb delamo uslugo, pa pač tem, mogoče damo tem bedakom prav, ampak... Ne, pač jaz mislim, v prejšnjem tednu sem pač spet vsled lepemu vremenu preživel več časa zunaj na kolesu, pa sem imel vsaj dve taki situacije, ki bi se lahko končali kar grozno, fejs grozno. In ena od teh situacij je bila z voznikom avtobusa, ne? Oziroma ne direktno z njim, ampak dejansko me avtobus zrinil z ceste, ne? Zaradi tega, ker me je prehiteval na milimetre, da sem pač zavil na bankino, ne? Da pač nekdo, ki ne obvlada kolesa tak, ki se mogoče enkrat, dvakrat pelje, pa niti ne specialko, ampak nekim drugim kolesom. Pač ti pa potem beramo po cajtengih, a ne? Ja. Bernala, misliš? Ne, Bernal si je sam kriv, ne. Ker ni gledal na cesto, ne, ampak... Ja, dej, kaj ne še? A bomo še... Ja, ne, se, mislim, zdaj smo si dvignili pritisk, vsi po vrsti, ne. Ventili so se spraznali. Sej nekaj sem še hotel dodati, pa sem mes pozabil, tako da, boljše mogoče. Gremo na dalje trešati, ne, Eurošport aplikacija. Prejšnjo epizodo smo jo spustili, zdaj nam je poslušalka Jana še dodatno prilila olje na ogen, da tudi ona ni zadovoljna. Kljub temu, da je nekaj tednov nazaj bila ena izmed zagovornic, češ kako super in fino in fajn je vse skupaj. Ja, ne vem, najbrž še nekaj dol zgleda, da je Eurošporta, ne. ne vem, mislim, to te mora res takoj izmotati. Ne vem, jaz sem včeraj hotel poiskati posnetek Milana Sanremo, ga nisem našel. Tudi jaz... In sem moral potem iskalnik, ki mi sicer dobro dela, ampak prej pa nisem, enostavno ni šlo. Še vedno imajo neke highlights, 2024 je še vedno lanska Vuelta v tej rubriki navedena. Ne? Jaz sem do zdaj predvsej uporabljal, se pravi, samo brskalnik varianto, te različice in mi je bilo tudi ok, tudi highlights sem relativno hiter najdel pa zanesljive. Danes sem pa prvič želel iskati po tej arhivu kakorkoli vsebin na televiziji, na aplikaciji na televiziji, no tam pa niti nisem našel. No.
Aha, mislim, nekak... na televiziji imaš tudi lahko aplikacijo. Mislim, ja, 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 ja. In za prenose dela ok, se pravi, prenos najdem in ga brez težav si ogledam, tudi se pravi, v eni epizodi smo prej komentirali tudi večjezičnost, to mi ni delal težav med tem, ko pa danes najdit. Recimo na GCN-u si lahko zbiru, ali boš imel kratke se pravi posnetke, dolge posnetke, celo dirko. Tega ni več. Tu je bilo samo, GCN-a ni več, ja. Ne, ni več teh highlightsov, kratkih, dolgih. Si jaz jih nisem najdel, če jih kdo najde, sporočite nas, nam kje jih najdemo, bi nam prišli kdaj prav, ampak ja, danes, jaz tudi danes nisem imel. A še obstaja ta show Breakaway? Ki sem ga sicer lani nehal gledati, ker so mi začeli živce. Ja, vedno znova reče ja, temu strokovnemu komentatorju, recimo Daniel Os, ki je bil na Milan San Remo, so, ne vem, adio, nekaj kilometrov do cilja rekli, ok, on gre zdaj v breakaway, tako da ja, sklepam, da še je ta šal. Ja, ampak jaz tega potem nisem našel. Jaz tega nisem niti iskal, če sem odkrit. Ampak to je vedno bil, je bil ločeno od prenosa... Govorimo o arhivu. Ja, dva različna sta bila. En je bil, so potem kazali tiste posnetke, pa... Analize pa. Ne, pa sprašvali tiste ljudi, ki so bili na lokaciji. O tem drug prenos je imel pa vedno še Breakaway show. Ja, to je z Adamo Blightom in podobno. Zdaj, pa njegovimi hecnimi polovari. Zdaj tega ne najdem več, ne? Časol je odpoved. Ja, ne vem, res je slabo, no, res je slabo. Ja, je bil pa kompleten posnetek Milano ja, Sanremo. Ja, je pa bil, ker je spomenik, ne, očitno zaradi tega. Jaz sem se bal, da že to ne bo, ne. Ne, ker ni bilo. Ja. Da zaključimo na pozitivni noti, ne. Ja, gremo na Milano Sanremo, ne. Nekle, še nekaj spodi piše. Aha, ja, dobili smo en komentar, da Hukles Felt ne vozijo tudi kolesarji ekipe UAE, torej tudi te NV, so bojda Hukles. Jaz sem, mislim, da zdaj že kar večina Hukles, ne vem, mnoge so Hukles. Ja, super, upam, da bojo preživeli. Kaj da rečem? Ja, ne, sej, ne, jaz sem se potem spet malo posvetil temu zadnjič in obstaja celo neka tabela, kjer ti preveriš, katere gume so kompatibilne s tvojimi Hukles feltnami. Ja, to je tako kot včasih, ko smo računalnike sestavljali. Ja, ampak to je res ena taka stvar, kada je bi smela biti narejena na tak način, da nekaj je kompatibilno, nekaj pa ni, kad ljudje ne vejo. Se strinjam. A veš, no vem, nekdo nekaj namontera, ne vem, nekje je dobil 25 mm gumo, ki se jih nekjer več ne dobije, namontera to na neko, ne vem, kerofeltno, zadeva mu razpade, razbija se zobe, nekdo reče, pa se piše. Zakaj nisi pogledal v tej tabeli, čakajte? A ne, mislim, stvari postavajo preveč zapletene, to, da moram najprej iti v tabelo pogledati, če moje gume paše skupaj s feltnami, se mi zdi pač prezahtevno za en tak v osnovi preprostr, ki vizit, kot je bicikala. Ne? Ne bom sploh dalje še vprašanje, ker se mi zdi, da se tu ne konča, ne? Če že zatem pač kaj vse je treba paziti. Ko... No, ampak to dejansko neposredno vpliva na tvojo varnost. Ne? Zagotovo, ej, ja. Če si napačno ketno kupil v redu, ok. Vržeš v smeti, kupaš novo. Ko gre pa enkrat za take zadeve, pa ne. Se pa jaz ne bi hecal. Ne? Sploh zato, ker je to tvoj edini stik s podlago. Ne? Pa ni ga glih velik, ne? Ne, res ne. Zdaj bi super bilo, če bi kar zaključili z to z nekim zavarovanjem kolesarskim, ne? Kot reklamo. Ja, točno, ja, če bi nas kakšna zavarovalnica, recimo, če bi sponzorirala, ne? Če bi. Ne, tako kot recimo sponzorira kolesarsko zvezo Slovenije, ena zavarovalnica, pa ne bom rekel, kera. Ali pa kjer klub od naših, ne? Ja, ja. Tudi. Vse neke zavarovalnice, posod dnar meča edin v Coffee Right, ne. Disko grupa. Disko grupa, kakorkoli, ne. Ja, kakorkoli. Pa bi radi bili mi zavarovani, ne. Sploh, ker vozimo te Hukles felt, ne. A res jih voziš, jaz jih ne? Ne, jaz ne. Ampak prel slejk bom, ne. V glavnem, gremo na Milan San Remo. Bo po moje boljša debata kot pa ta. Ja, ogromno je bilo govora pred samo dirko, predvsem strani
Mačina, ki je napovedoval tisti vzpon na Čipreso pod 9 minutami. Vsi so nekako, mislim, vsem so se nekako tresle noge, se mi zdi, pred dirko. Zdaj si mogoče mislim, da je bila to kaka psihološka fora, tako kot je imel Matej tisto z, kaj je že, z dropper postom. Ja, ampak niso šli, ne? Ne, niso šli, 9.26 no, je bilo zmerjeno. No, ampak zdaj, če spet bomo govorili o tem, ne? Če bi šli, ne, pa mogoče ne bi prišli vsi čez. Ne? Ja, zagotovo, ampak... Noben je prišel čez pod 9 minut. Doben, točno to, ampak tudi vprašanje, ok, ne bi vsi prišli, ampak prišli pa bi nekateri, ne bi prišel sam tadej. Ne, ja, ampak... Tudi vprašanje, tudi če bi pršel... Kaj bi se zgodilo do podža, ne? Mislim, ja, sej, na kum klan se razmečajo, ampak pol pa kar naenkrat bojo vsi gledali Van der Pola, pa tadej, zadeva se bo ustavila, zadi bo Kristof ujeva, ne? In... Ja, ne, sej, dejstvo je, da hvala Bogu smo videli dost tudi kasnej zanimivih stvari, da bolj, da gremo se temu posvečati, kot pa da govorimo spet o teh scenarjih, ki smo jih imeli prej, predirko 100, danes jih najdemo 100, ampak... Ta dirka je res imela dost stvari, da ne rabimo imeti teorije zarote in podobnih zadev. Mislim, meni je definitivno zmagovalec David Bajs, ne? Davide Bajs, pardon. Res, da je tam še enkrat potem, ker sam šel svaka čast. Ampak ja, mislim, imeli so že kar dober tempo doči prese. Kaj, ja, sej to je po mojem, se pravi, dirka na Čipreso se začne že menda, ne vem, več 10 kilometrov pred Čipreso, ne? In 50 kilometrov pa očitno ne more ena ekipa nadzorovati zadeve in biti ves čas predaj, zato da bo lahko potem še na Čipresi nalagala. In enostavno so se tam potem pred Čipreso v Emirates porazgubil, ne vem, no lepo smo gledali, nekjer ni bilo nobenega, mislim, da so se potem tudi vsi ostali kar malo gledali. Kar okay. Gledali, ja, so zdaj, kaj smo zdaj, vsi so pričakvali UAE, Emirates, pa jih pa ni bilo in se zadeva kar, ne vem, raztegnili se po celi cesti. Je pa to pač ta klan, skolikor vem, kaj so imeli, nekih 35, 36 povprečno hitro zgor, ne, to pač tukaj ima veliko večji vpliv za veterje. Zračni upor, kot pa sama gravitacija. Ne? Enostavno je letel in ta Reva Šizak del Toro, mislim, meni se kar malo smislo. Njemu res ne moramo čist ničesar učitati, ampak on je pač spred je bil, v enem trenutku je zaružil, ne? In potem, ne vem, so malo gledali, Tim Wellens bi sicer lahko vlekel, ampak mu potem za podžo ne bi ostal. Pa Pogačar je bil skos na radio takrat, ne? Pogačar, ja, je malo klepetal med tem, ko so oni kristali. Pa 6-30 km na uro. Ja, in tam se, jaz mislim, da so tam, mogoče zdaj res slabo reči, da so tam dirko zgubili, ampak tam pač niso naredili tega, kar so napovedovali in kar so očitno si tudi zamislili. Ne? Ja. Pogačar je tudi potem v izjavi sicer zelo fair, ni rekel, vse so zasrala, ne, moje, ampak prav, ni nam uspel, niso izvedli tega, kar so si želeli, kar je, lej, zgodi se, boh pomagaj, ta njihov plan je bil najbrž res malo preveč optimističen, ni šlo in ampak to mi je pomagaj. To je mi všeč, ne, ker tukaj ni bilo zdaj, ja, moja, se sicer je, tudi rekel med vrsticami, da pač mu ni uspel njemu uresničiti plana ekipe, ampak je pa znal tudi povedati, da pa prej ni šlo vse po planu, ne, ker tukaj vemo, tu noči prej so res vidno niso bili na pravih mestih, ko bi mogli biti. In enostavno je prav, da pač v tistih primerih se zahvališ, ko res ekipa oddela garaško delo v nulo, pohkrati pa tudi poveš, kdaj, da ni šlo vse po planu in da pa tudi sam ne more zdaj, ne vem, vsega narediti. Sam pred Čipreso, jaz sem tam ne, dva klančka sta bila že prej, ne, jaz sem tam videl samo Lojza, da je vleko. Je bil še kakšen drug od UAE, tudi kaj na finang, ne vem, Hirš, Kovi. Bolj ali manj je dejansko vleko samo Lojz, ja. Ja, ker tam je sicer je živa... Dirka prve kategorije, tako da Hirši tukaj ni... Ja. Ja, bi znal biti, tako da... Mu ni ustrezalo. Ne, z tega vidika pač, da... Ja, sej, na tisti točki so dirkali že, ne vem, 250 km, najbolj so bili zmatrani, ne, ampak dejansko pa mrzgdo od UAE sploh ni na veter pršil, ne, še pri, pač
preden bi sploh mogel začeti delati, ne? Ampak zgleda, že sam ta dolžina ditke naredi svoje. Ja, mislim, McNultyja so v zadnjem trenutku zamenjali zaradi vseh težav, ki jih je imel že med Parisnico pa pred Parisnico. Kdo Bjerg ga je zamenjal, ne? Del Toro? Vse ne vem. Del Toro je bil že skozi. Ali pa Valens, ne Valens, ker smo se pogovarjali, zakaj nimajo Valensa na Roosterju. Ne, rekli smo, zakaj nimajo Jusota. Na Jusota? Pa ne vem. Ja, pa niso imeli Almeide, po marsikoga niso imeli, jaz mislim, da tudi ekipa ni bila glih top ekipa, zdajte vse. Sliš kot pometovanje, ne, ampak recimo, da bom tako rekel, pričakovali smo druga imena, no. Sam sem lih zanj, če te zmišljala, sta Almeida, pa Pogača sploh kakšno dirko skupaj že vozila. Zdaj jo vozi, da Juzo... dirko po Kataloniji. Zdaj levo, sta prvič po moje, ne, sploh. Dobar. Ne vem, če prvič. Ne, prvič. Zdaj jo. Vem, ampak ko iz glave bi rekel, da se ne spomnim, da bi gledal. Velikih ni bilo, no, to je dejstvo, ampak tudi zato, ker sej, ne, se ponavlja. Več razlogov je tukaj. Bi rekel, ja. Ja, zdaj, če gremo potem naprej do Poggia, Miha, ki ponavadi skrbi tukaj za kamere, pa za visoke račune, ker vse poje in popije, me je spraševal, zakaj mogoče ni tadej napadu že na vznožju Poggia, ne, in bolj kot sem se jaz trudil mu razložiti, da pač tam razlike ne gre narediti, ne, ker mu bodo lahko sledili bolj kot da ne vsi, ki niso čisti šprinterji, ne, ker pač ponovno gre za koliko 5-6% klanec, kjer zgolj za veter je... Plus serpentine, ja, kjer moljo orang bremzati. Ne? Tako da v bistvu je dejansko tam, kjer je napadlo tistih 8%, kjer je, tisto je... Je bilo optimalno. Edini njegov launch pad, ali kak bi to poimenoval, ne? Edina njegova skakalnica, kjer lahko skoči. Pa tam je bilo še dejansko to mu šlo na roko, da je dejansko Vanderpol tiste tudi bil par pozicij v zadnje. Ne, bil je kasneje. Drugo rundo je bil. V drugem skoku. Po prvem skoku je pa tako, ne, vsi so vedeli, kje je, mislim, da kaj, 8% tam, kje je najbolj strmo. Tudi to ni, ne vem, koliko strmo, ampak je najbolj na celem najbolj klancu. Najbolj idealno, ja. In vsi so vedeli, da bo tam šel in so bili tako lepo za njim razporejeni, da me je kar bolela, ne. Pač... Druzga mu ni preostal. Druzga mu ni preostal, profil dirke je tak, kot pač je. To je bila edina. Lani, ne, če se spomnimo, je napadal ko budala. On je ves čas napadal in tiste res ni izšlo. Tiste je bila norosta, ne, ampak redu, lani so se nekaj naučili in leto stavili točno na eno točko, kar pa je spet težko, ne, če imaš enega Vanderpoola, ki to z lahkoto je zraven ustal. Enostavno je šlo prehiter, kaj človek je močan, tudi malo časa ima v bistvu. Tem se spet poravna in to je za spet zmanjka. Sej, če bi, če bi še 300 metrov bila ta rampa, ne, pol bi drugačno dirko gledali. Pa pač ta klanc res ni narejen za Pogačarja. Ne. Ja, pa tudi pol, ko se je začel spusta, ne, tam ga je Vanderpol, kar hitelj ojeva, kar hitelj je bil zraven, pa spet Vanderpol, mislim, da je bil tukaj pripravljen veliko več tvegati, kot tudi, no, sploh glede na to, da ima letos dva Grand Toura na men zmagati, ne. Mislim, da se vse en malo šparal na spustu, da pač ni šel toliko na glavo. Ne vem, se je šparal, ali enostavno ni toliko dober na spustu, kot... No, tudi to možno, ja. Kaj je on? Predvsem, Vanderpol? Pa predvsem Pitcock je tam... Pitcock je spet šel. V enem ovinku se mi zdel, kot da bi on šel naravno s to, no da pa ovink, v smislu, pač... Ampak ja, to pač... Plus kar nekaj težje, ne, Vanderpol in... Ja, gravitacija dela svoje. Gravitacija naredi svoje, ja. Ja, sej nekaj dodati, ne. Ampak potem zadnji kilometer in pol pa je bil tak en mali thriller, ne. Roller coaster. Ali prehitevamo. Ne. Mislim, Nibal je zmagal takrat z napadom tik pod vrhom, a ne, mogoče bi sen moral Pogačar. Tam, kjer misliš, tam, kjer je drugič napadal. A veš, to je zdaj tis, kaj bi mogel, ne. Ja, kaj bi, mogel. Jaz, če bi bil jaz Pogačar, ne, bi čakal da bi pred tem puklom, ne, ruknul, ampak spet, ja, kaj bi bilo.
Vanderpool pa, ne vem, Pitcock, ki sta obrisana, bi ga vseeno ujela in Fertig spet. A ni Vanderpool tudi lani naredil nekje tam razliko od njih? Ja, on je tudi skočil. Čist malo pod vrhom. Tako kot takrat Nibali. Ne. Mogoče ti je boljša varianta, ampak spet. Lej. Sam moraš iti pol na glavo, res ne, na spusto. Pač, ne, res na glavo. Ja. Zdi se mi naravno to, da Tadej, po moje, da ni šel v soboto na glavo. Ker ga, tam je res Van der Poel, ok, ja, teža pa vse to, te stvari, ampak mislim, da ga je že v tistem prvem serpentinkastem ovinku imel. Ne. Ma čez drugače ovinke je imel Van der Poela. Ne. Pa tudi ta, ne, na spustih, pač večja kaj hitrost, daljše je zavetarje. Ne, pač, kaj si enkrat, ne, če si 6-7 metrov za kolesarjem pred sabo, se pač že pozna. Ne. Tako da tudi to je. Jaz mislim, če bi hotel, bi se Van der Poel spredaj postavil in bi se ona dva gladko odpeljala. Mogoče bi, kaj ste še Pitcock priklopil, ampak kot smo videli in slišali potem v izjavah, Van der Poel tega ni hotel, ker je smel. Delal za unga v džins hlačah. Ja. Kar je še vedno boljš, kot če imaš bele. Spet pa je recimo... Tam, kjer je potem drugič tudi napadel, kjer je bil Matiju v slabi poziciji, edino on pokrival. Ne? Ja. Tam, če pa ni, če ne bi on reagiral, pa bi tudi po moje šel do konca. Ne? Zdaj, teh, ja, lej, ja, teh, ja, bilo, če ne bi bilo Van der Poela na te dirki, bi imeli koliko že zdaj 6 zmagovalca. No, ampak bi pa tako rekel, da s tem, ko, da ne pozabimo, res je bil v obupni poziciji Van der Poel, ko je sen prišel zraven, pokril, jaz bi celo rekel, da je bil najmočnejši na tej derki, boh pomagaj. Se ni bil, mislim... Pač, bil je najmočnejši, mogoče ni mogel zmagati. Pa se, nismo lani že na Paris-Roubaix popolnoma iste besede uporabljali, ne? Enostavno v taki situaciji, kot se on znajde, pač prepusti, v narekovaje povedano, prepusti zmago Philips, no. Ampak enostavno spremeni se taktika. In to tudi o njem pove dost, da je vse pripravljen. Vemo, da so bili kolesarji v preteklosti dost muhasti, pa so začeli te stvari izkoriščati ali pa drugače. On je svetovni prvak. Pa vse en je pripravljen. In tudi v tem v sprintu proti Pogačarju bi vsaj na papirju mogel veljati za favorita. Ampak enostavno ve, da dost večja šansa pa je, če ne rab on. In je pač tu Philipsen. Ne? In zato tudi vsaj po mojem mnenju, glede na to, kako ime je, res to je za neka vrednota, ki jo cenijo, no, njegovi ekipni kolegi in tudi kdaj za njega naredijo nekaj več. Najbolj še zato tudi podali še pogodbo, neko, kot sem jih prej prebral, prijem sem sem pršel, ne, mislim, da do 2028. Do, Philipsen. Ne, Van der Poel. Philipsen išče novo ekipo. Ja, no, vse zato. Do 2025. No, Van der Poel je pač marsikomu pokvaril, no, dirko, tako rečemo. Ne. Kar nekih je bilo, najprej Pogačarju, potem Mohoriču, potem Sobreru, pa še Pitcocku. S tem, da se je tudi Jasper, kdo je vmes še? Jasper Stojvan je tudi nekaj navleko, pa ne vem, kjer. Macu, Pedersno. On je vleko za Pedersno, mislim. Ja, ampak vmes je en napad pokril nekdo, ki ni bil Van der Poel, oziroma vsaj pa, zaključil. Pa zdaj, to pa nisem. Eno, ampak Sobrera toga je Pitcock, a ni bilo, da, ono, da ga je ujel. Priključil je pole, pa skočil dalje. Tako. Skor sem mečka navijal tudi za Pitcocka, torej sem navijal, ne, zato da bi končno zmagal ta spomenik. Ne. Sem potem po derki šel pogledati in ugotoviš, da... Pol bi ziher našel highlighte. Glede na to, koliko se o njem govori, ima on v bistvu smešno malo zmaka. Ne. Koliko jih ima? Smo nekaj zabo, 3 ali 4. 4, ne, in izstopata dejansko samo tista na turu in na kje imamo zdaj mi to? Kje imamo Pitcocka? Zmaga na turu pa seveda ta 6. spomenik. Ampak je pač Strade Bianche. Srečen Strade Bianche, te dve zmage. Izstopata je pa res, da tudi zmagal je na kje že Brbance Pajl, ja, kjer je pa odšprintal Van Aerta in tist, recimo, ne, da tudi ena taka velika zmaga, ampak... Tisko sem na telefonu gledal fotofini. Večelo imamo samo 2 zmage v svetovni seriji, ne? Neverjetno. Govori se pa toliko veliko o njem. Le zakaj? Ja, se vmes so že omenjali, kako se dobro drži, kaj je ta pri Bahrajnu.
Fred Wright. Fred Wright, ne, da tudi bo, da tudi ima možnost. Še nekaj, ne, kaj je, veriga se snela na Filipu Gani ali komu. A je Gani. Tam sred spusta je on zaostal, nekaj se še razburjal. Jaz mislim, da če bi on tukaj zraven ostal v tej grupi, da bi se tudi Dirka lahko mogoče meč drugače. Sedmi, ko bi lahko zmagal. Kako? Sedmi, ko bi lahko zmagal. No, sej še, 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 še jaz dodam enega. Ne? Torej, Alaphilippe pa je imel defekt, pa je kljub temu deveti prišel cilj. Ne? Tak da spet, kaj bi bilo, če bi bilo. Pa, dober, deveti od dvanajstih, ne? Pa trije so bili mrči za njim. Se pravi, Van der Poel, ker je skozi vlekel Pit Koch, ker je bil napadl, pa Sobrero, ki je tudi napadl. Se pravi, ne, ja, te res očprintaš s prazno gumo. Če si Julijan Alaphilippe, če si Julijan Alaphilippe, ne, če si dobro, dobro. Nekdo iz disco grupe, a ne. Ampak ne, z Julijan Alaphilippe se skozi nekaj dogaja, da res že zgleda, kot da iščejo izgovore. No. To je noro, enkrat pada, enkrat ima to skozi. Nekaj. Enkrat je pjanc. Ja, pjanc je itak, ne. To si, ali pa nisi, nisi enkrat, ne. Maš, ali pa nimaš. Ne, sam to je, če drugega izgovora niso imeli, pa je pa ta. Ja. Ne, ampak jaz mislim, da ni bil noben izgovor, najprej imel prazno gumo, človek je pošel. Še imam dodatek, mogoče bi Matthew zmagal, če mu ne bi očala pa. Ja. To je spet če, še en če, glej. Ja. Ok, se gremo lahko tudi na to, ne? Zakaj ni tam zaprl na levo prostora? Mislim, potem se je govoril, kot on je toliko fair kolesar, pa to sem fine, to to je on rekel. Če si šprinter, to narediš. To pač moraš narediti, če mene vprašaš. Se narediš dost hiter, ne narediš to v zadnjem trenutku. Ni šprint samo, če ne bi vsi šprintali v ravni liniji, tako kot šprint na 100 metrov v atletiki. Jaz, če nisi zaprl po levi strani še pravočasno, ne, se ja. Govorim potem, ko so bila že usporedno, ti moraš vedeti, vedno se šprinta ob ogradi. Vem, nikoli nisem bil šprinter. Si bil hribolazec. Ti si bil. Jaz nisem bil nič. Ampak, da vem, en se je zdel to res tako še kršala bajzersko, no, da je tam pustil prostor, da je on sploh lahko pomislil, da je zraven prišel. Ampak vse ne vemo, če bi šel na levo, je pa on šel mogoče desno okoli njega, pa bi isto, kaj se vemo. Ampak ta ne špranja, ampak ogromno prostora na levi, to me je res mečken zmotilo. Ja, tam je imel on, ker ni se sploh rabo gužvat skozi, ne. Sam šlo je. Mečken se je pomaknul na levo, ampak pol, ki je videl, da prihaja, je pa vse eno, je pusto prostor, no, pač, da dobi medaljo za fair play ali nekaj. Ja. Ja. Da, prej bi moral narediti to, ne. Prej bi se mogel na levo postaviti, takoj, ko je videl, kaj, mislim, da ima možnost, da zmago, ne vem, to je zdaj malo PR-ovsko se vam reče. On, pač, to drugo mesto mu čisto streza očitno, no, glede na to, kaj ti je že bil tam. No. Ja, lih to sem hotel reči, koliko ti je bil on, kaj drugi pa tretji? Štirikrat, trikrat, ne vem. Ja, mislim, da smo vse nekaj takega pogovarjali, ja, lani, ja. Ali predlani. Predlani pa vmes so bile še dva, ja. Dve dirke, ne, tako da pa smo že na pet, po mojem. Ja. Ampak ja, mislim, vse tu zdaj, poleg tega, kako fer je, pa vse te stvari, tu sem še dodamo tisto, kar je nekoga, ki je sedemkrat zmagal tur, pa ga ni zmagal, najbolj zmotlo, ne, to objemanje in da so vsi prijatelji. Ja, pa grozen. Pa grozen. Tudi nekdo drug, ki ni sedemkrat zmagal tur, ja. Je to zmotil. Po naši družbi sedi. Mislim, meni je bilo nesmešno, ampak ta krah nenavadni je pa bilo, no, čisto tako bom rekel. No. Vse razumem vse te zgodbe, ampak ne vem, nismo tega glih vajeni, no, sploh ne vem. Česa zdaj? Objemanja nekoga, ki je prvi, drugi in tretji. Ej, sam sem, jaz dosti rajiš vidim, da moji mulci, ki gledajo po televiziji tole, da vidijo to, da se v cilju takole prijatelji objemajo, kot da se toče po balanci, pa ne vem kaj, ne, tako da, ja, je, mislim, ja, ene je to ful zmot, ampak sej, a ni to stokrat boljš, kot da bi se neka frka dela, ajde, novinarji imajo to rajša, ne, ampak... Ne, to je dejstvo, se pravi, ja, karkoli, ja. Pa ja, točne po bilanci, pa še, da ne prijemo do kakega konflikta, vrk, ki je še hujiš, ne, ja, to odpade, ampak tak se pravim, zato jaz nisem rekel, da mi je smešno, nisem rekel, da mi je sporno, ampak se pravim, nismo pa tega navajeni, no, in ne, v smislu fair play, v smislu vse teh stvari, imam rajš to, kot pa nekoga, ki ga niti pogledat ne more, ali pa... To itak, ja. Tako so lani sedeli na tistem kauču. Ja, zgužvanje, ne. Ne,
dejstvo je, da Philipsen je bil v Paru, ajo, ne vem, če to, to smo že kar malo pozabili. Ne. In sta bila doskrat na dirkah, sta dejam skupaj cimala takrat, mislim, da ta prvo leto ali ta drug let, ki je bil tadej pri profih. Sta bila ful kolega, tudi ena slika z eno obalo je ful posrečena rata. To ste najbolj že videli. Jaz Matthewsom sta pa v Monaku dost skupaj, kakor jaz vem, ne. Ja, pa pripeljal ga je na dirko, ne. Tudi, ja, tako da sta kolega in mislim, pač, če že mora zgubiti, je fajn pred kolegama, ne pred komu drugmu, tako da se ja Matthewsa ni na Kataloniji, da mogete dej s kolesom. Ja, sem res. Ja, zdaj, da boste dobili kontekst, Bojda je včeraj iz letališča do hotela tadej 150 km od kolesaru, da se malo razpelje po 300 km dirki, tako da. Pa pred celim tednom. Dirke, ja, ja glej, treba ja. Malo noge ogreti. A si našel, kolikrat je bil drugi? Michael Matthews. Ba ne vem, če sploh da je bil drugi, ampak skozi tam tam. Ne. Ja, skozi tam tam. Peti, šesti, sedmi tam. Pa tretji, pa četr... Ja. Se tudi medali na svetovnem prvenstvu ima že kar nekaj, ne? Če spravi, mislim, da je bil zihar, je bil dvakrat. Jaz mislim, da če si šprinter, pa hočeš zmagati, da ne moreš biti tako mehak. Pa ja, pa sem bil fair, pa mu nisem hotel pustiti. Lej, pa fanti, no. Če bilo tako... Strinjam se, da so friendi, to je tudi meni všeč. Bej sem nikoli nisem razumel, goče sem jaz tudi malo premehak. Goče sem zato bil vedno za nič. Ja, mislim, da je to problem, ja. Ampak, ne, mislim, nikoli nisem razumel tega, da se ljudje čudijo, da so lahko tekmeci ob eno tudi prijatelji, ne. Tega nisem nikoli zastopil, ker se je samo šport in jaz se lahko z nekom brez korektno stepom, kljub temu, da je moj prijatelj, ne, na kolesu, ne, no bom, blažo, ne bom nikoli popuščal, ne, kljub temu, da vem, da me bo na koncu vedno... Tja. Nascava, ne. Si mi dokazal že nasprotno. Ampak prav ta primer pa včasih mogoče res pogrešam, zdaj že mal več ustrinjeno. Ampak v pravi obliki, ne? Še vedno, no, pravi, še vedno na fair način, ampak tako. Jaz mislim, da če bi se on tja na levo postavil, pa rekel, glej, klinca, ne, tole je moja linija, da noben ne bi tega razumel kot ne fair play, ne. Mislim, jaz zdaj, lika to govorim, ne, ja. Če hočeš v strino, lahko prideš jutri na naš trening, kam imamo šprint iz grupe na tablo, boš videl, kva je v strino. Pa to niso tekmici, so ekipni kolegi. Se lomijo, ko se šprinta na tablo, mene lomijo. A tebe lomijo. To, brez problema, takole, ko malček pod rebra zabaša, je to. To je, oni se ne objemajo po šprinta. Ne. Kva me rinaš? Ne, ti me rinaš. Ko? Ja. Ampak ne, se prav. Na dirke pa listo se morajo biti navajeni. Ja, še kaj je o Milan Sanremo izpostavlja. Enoč Pedersen je zamočil. Ni imel noge, ne? Sej, dejansko, kolik kolesarja je imel tam potem sploh še pomočnike, se pravi, Philipsen? Ja, Pedersen ga imel, ne? Ja, že dobro mu je navlekel, mislim, pravim, on stavlja... je bil v najboljšem položaju v tem šprintu, pa potem inače sebe izvlekel in to se mu kar doskrat zgodi, ne, na velikih dirkah in ponavad ima težavo glih s Pogačarjem, ne? Ker namreč enako je bilo lani na svetovnem prvenstvu. Je tudi Pogačar za bronasto medaljo od šprintov. Mhm. Drugač pa, ne vem, edino presenečenje tukaj se je meni zdel, što ni presenečenje, ne? Ok, itak, Mateo Sobrero, ne vem, kdaj sem na zadnje zanj ga slišal, pa Maksim Vangilski sicer se vrhunsko pelal na stradah Bianke, tam je bil tretji, ne? Uh-huh. Ampak zdaj tudi na tej derki, ki je čist drugačnega tipa, ne? Še vedno pride v deseterico. Ja. Pa Matej Mohorič, ne? Jaz sem potem seciral, ne, ta zadnji spust in pa sem zdaj pozabil, koga je imel pred sabo, je bil Pedersen, je bil Stojvan ali kdo, ampak v nekem desnem ovinku je šel enkrat hitrej Mohorič. Ne vem sploh, kaj mislil. Zgledal je, kot hoče iti po notranjem im njega, se mu je, ker je tako hitro prišel, se mu je moral umikati malo na notranjo in ob tem je z ramo skoraj škarpo posekal in je nekako Ramos, ne vem, instinktivno odmaknul, ali se dejansko škarpo mečkan zadev, ampak tisti je zgledal kar grozen in
sem tudi napisal, da se redno sprašujem, če ta človek normalen. Ker včasih počne neke stvari tam, kar res ne bi bilo treba. Tukaj je res gledal, kot da rine špranjo, ki je ni, a ne? Za razliko od Philipsena, ki je šel špranjo, ki je bila. In... to je ona rekla. ni imel potopne opore. Bicikl sem mu hotel ukrasti prejšnjem dan. Ja. To sem nekaj prebral. Ja, ja, nekaj sem prebral. Da in je potem... Čak, kdo je že preprečil, sem pozabil. Ne vem, neki so tam upili, ampak fora je bila, če sem jaz prav razumel, da se je Sonny Colbrelli usedel v točno, avto. Ja, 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 ok. In te lumpe lovil tam po nekih cestah pri Milanu, mislim. Absurd. Prav, da je hitro vozil. Kakorkoli, no. Ja, očitno tudi Mohorič ugotovil, da je bolj pomembna aerodinamika, kot pa tiste 2 cm niže težišče na spustu, ki ga je speljal očitno zelo dobro in te omruknil. Jaz sem za njega pa res verjel, da bo zmagal, ampak ja. Faro, ne, nisi vse, ga napovedal, ne? Ne, ne, ne. V trenutku, ko je tam se odpeljal, takrat sem verjel, no. Tam je predpogoj, da prije čez, ko je prišel enkrat čez, pol začnejo apetiti rastiti. Ne? Je pa dejansko sem pa hotel napovedati, no, Philipsena, ampak sem potem razmišljal in rekel, ne, no, bo on prišel čez ta klanca. Ne. In v tvojo obrambo res, pač omenil si ga tudi v zadnjem podcastu kot enega, ki bi lahko. Sprašali smo se, kaj je možno. No. Jaz sem bil prvi do njih, ki sem bil mnenje, da ne bo preživel. Jaz sem bil vesel, da je Betiol na vrhu bil zraven ostali, ja, potem da nisem bil... Da nisem izpadel idiot. Jaz sem bil vesel, da Betiol ni nosil vsega aero. Čelade z vizirjem, kot, kje že zmagal s tem? Na Milano, Torino. To je pa res grozen. In res smo grozno. Se pogovarjali tudi na Kolesarski zvezi Slovenije in prav Martin Hvastija, včasih je bilo pomembno, kakšno frizuro si bil, ne? Zdaj pa nač več, ker imam itak te čelade. Jaz mislim, da bi enostavno zaradi tega, da jih laže prepoznamo, morali te vizirje na čeladah enostavno prepovedati. Aha, kaj pa, da bi še... čelada bila porisana z njegovim obrazom? Čigavim. Ja, od kolesarja. A ja, tako imel, da ga... Stoj, ja, ja, ja. To je imel, stoj, to je imel, čigavim, to je imel Rossi, pa MotoGP je imel. Ne, pa se v Formule 1 se potem ločijo samo po čeladah, a ne? Ampak jaz mislim, to ni dobra rešitev, ne? Če Formule 1 funkcionira, jaz mislim, da kolesarstvo... Čak, nima številk res, tudi ja. Pri Formule 1 na bolidih. Ja, ja, sam jih ne vidiš iz ja, kamere je, in ja, ja. Vem, ko sem še gledal Formula 1, je vedno Ališič potem po teh čeladah jih razpoznal. Dež. Še ena stvar sem včeraj prebral, še ena stvar, ki bi mogel uci prepovedati. Lepilo za štumfe se zdaj v Ameriki uporablja. Sicer ne, nek lepil, ki si ga na nogo daš, da ti za to pol štumfi dol ne leze. Aha, tako kot imajo influencerke, da si popravijo... Ja, zelo podobno zadeva. Sklepam, da kaj takega. A to je sraben talim. Ne, ker meni dejansko ja. Dol lezejo, ker imam predebele noge sekundno. In mi lezejo dol. Sekundno, gledaj, če imaš predebele... Pa imaš štumfe, da probaj sekundnim. Ne, gledaj, če imaš predebele, ti bolj drži. ne, ker... Lej, pač dol mi lezejo, ne vem, mogoče imam pa presuhe. Ma če vedno bilimo v zoknih. A? Lej. Ja, no zdaj, ko si že preden gremo na slovensko Istro, še ena stvar, da želijo, oziroma da se veliko, veliko govori o tem, da bi se naj naredil ta cap, ne, torej zamašek za proračune ekip. A ste kaj zasledili o tem? Sem to enkrat sem slišal že, ampak že gledal do ta nazaj, ampak pol ni bilo nas iz tega. V prejšnjem tednu je bilo kar nekaj novic na to temo, da bi aha. Naj celo UCI to sprejel ali nekaj v tem stilu. Tako da res postajamo vedno bolj podobni formuli, a ne? A to imajo tudi to? Ja, seveda. Aha. Ta spending cap, ne? Ja, dejansko imaš različno, ne vem, košarko v Ameriki ima, se pravi, salary cap, znesek, ki ga lahko nameniš plačam, formula ima pa v bistvu celoten proračun sezone, ki ga lahko imaš. Nogomet ima razliko med prihodki in odhodki, tako da ja, dosti športih je to že prisotno. Večkrat to zagovarjajo s tem, da bo bolj izenačeno, da bomo vsi enake pogoje, ampak dajmo samo formulo pogledati, pa si priznajmo, da ne deluje to. Posem
tako so si transparentno. Ne vem, če niti transparentno, ampak tudi ne deluje. No. Rezultatsko niso enakovredni. No. Zato ja, bomo videli. Bomo videli. Vsaj ne bo, kaj že, Richarda Pluha na čelu te IGCP? Nekaj. Ja, IGCP mislim, da je. Ja, ja, ja. Torej za tole super ligo. Ker ne bo kandidiral, ne? Ali je to za varnost kolesarjev? Ne, ni to. Ono je CPI. CPI, ok. Se mi zdi. Ja, fua. Koliko nekih kratic. Dobro. Slovenska Istra. Kako je bilo? Na 10. veliki nagradi Slovenske Istre powered by I feel Slovenija, misliš? Ja, in komu se moraš zahvaliti? Ja. A, komu se moraš zahvaliti? Zakaj? Ja, zato, ko so letake nosi. A ja, ne, to da bom povedal še enkrat. Ne, rokometaši, a ne, so rokometaši izolski so razdelili letake po Izoli. Ne vem, kakšne letake, ampak smo jim hvaležni, ne. Smo. Ja, jaz sem bil tam, malo sem delal, malo sem prej še kolesaril, se šel traso pogledati in ugotovil, da sploh ni tako lahko, ne. Ne, niti slučajno. Mi ne rečem, to je neka šprinterska dirka, ampak začne se itak takoj v klanc, bum, štart, bomba v klanc, gremo in tega klanca je za, ne vem, na vrh si tam, na Baredih je gorski cilj, to je nekih 250 metrov nad morjem, približno. Potem se pa še tako malo pod nogo dviga, spušča do Gažona, kjer si že na 330 metrih nad morjem. Potem ta smešno hiter spust, na katerem sploh ni treba zabremzati, šmari dol v dolino Dragonje, pa tam desno ob meji domejnega prehoda in potem po glavni cesti mimo Lucije, Strunjana nazaj v Izolo, potem pa še, to so bili se prav štirje krogi, teli dolgi, in potem še trije krajši, trije, ne? Ne, štirje se mi zdi. So štirje, kakorkoli, 7-kilometrski, tudi ne zelo preprosti, tudi kar tako neki se napenja, noge zapečajo ene dvakrat na tem krogu. Težka dirka, ne? Mislim, da na koncu je bilo 2200 višincev, ne, če sem prav videl na Stravi. Ja, celo tako, ja, sem bi kar verjel, ne. Tako da deloč od tega, da je bila to neka šprinterska dirka, ne. Čeprav načeloma je, ne. Načeloma vse je šprinterska, se je pa letos dejansko zgodilo, da so ubežniki zmagali, pa ne tisti prvi bek, pač pa v zadnjem tem dolgem krogu so pač vsak je imel noge nekaj poskusil in se je oblikovala, mislim, da skupina nekih šestih kolesarjev, nekaj tazga petih, potem so malo odpadali, malo ne, in so spredaj vozili kar tako okrog 45 sekund do minute pred glavnino, kjer so lovili, pa se so že celo derko lovili, Bardjani, kakorkoli se že zdaj imenujejo, imajo še daljše ime kot sama derka. 10. velika nagrada Slovenska Istre powered by I feel Slovenija. Ampak na koncu so ostali teli Italijani brez vsega. Lorenzo Conforti, vidim, je bil 9. Spredaj sta na koncu pa ostala sama Marcin Budžinski, Poljak, in Max van der Meulen iz Cycling Team Friuli Victorious. In Marcin Budžinski niti ni šlo toliko za šprint, kot se je on že prej odpelal, pa ga je unujel, pa tako naprej. Je pa zanimivo, ne, Max van der Meulen je bil že prej v begu, ves čas, on je bil pa dejansko cel dan v begu in je pobral tudi 100 evrov denarne nagrade za najboljšega na gorskih ciljih, namreč trikrat se je pike podelil na tem gorskem cilju na Baredih in tam je bil dejansko najboljši in evo, to je to. Ne. Ja, velja omeniti, da je bil Anže Skok četrti. Prvi iz grupe, ne? Ja. Ja. In kar slabe volje v cilju. Jaz sem ga malo vprašal, pa dobro, se to je uspeh. Ne, ni. Nekak med derko so se dogovorili, da bo šprinto on in delal Tilen Finch za njega. Ampak ja, enostavno pač niso ujela, ne, tistih treh in
Bog pomaga. Škoda, no, res škoda. Malo tako je. Ja, jaz sem gledal dirko iz malo drugačnega kota, kot ker Matej, on je delal, jaz sem pa ležal na kavču in gledal tole. In sem že prej Matejo rekel, ja, da sem bil kar zadovoljen s prenosom. No. Pač, ja, ni na nivoju dirke po Franciji, ampak tako. Vedel si pa, kaj se dogaja, tudi komentatorja sta bila kar... sta vedela, kaj se dogaja. No. Sem pol poslednično tudi jaz vedel, kaj se dogaja. Tako da, Ervin Čurlič in Branko Filip. Tako je. In je bilo čisto solidno, no, tako da sem kar uživel, tudi dirka je bila zanimiva, tako da ja, čim več takih prenosov še. No. Ne smislim, da je bila dirka odlična. Ja. Odlična, tudi očitno hitra, kar veliko odstopal. Kot je na novinarski konferenci poudaril Martin Hvastija, pač je popolnoma neobičajno, da so dirke druge kategorije na kakršen koli način prenašane. To je, ne vem, slovenske dirke, vse te štiri bodo na MLC RTV Slovenija in to pa zagotavlja dejansko STO, Slovenska turistična organizacija, zato ima tudi velika nagrada Slovenske Istre, tako smešno dolgo ime, bog pomaga, ampak lej, zaradi tega lahko gledamo stvari na televiziji in meni se zdi to super. Lej, pa vsi smo se pogovarjali na začetku sezone, da ima dirka po Avstraliji oziroma Tour Down Under tudi vsako etapo je imela drugega sponzorja. Glej, zakaj pa ne še pri nas, ne? Mislim, sicer bo tukaj enak, ampak če nam to zagotavlja prenose, še toliko boljše. Zakaj pa ne? A veš, tudi fajn bi bilo, da bi rekel disco grupa Powered by zavarovalnica. Maš res, ja. Ja, ali pa Eiffel Slovenija. Ne? Karkoli. Pa, mi res nismo zbirči. Ali pa Powered by pivovarna. Mi imamo, ja, imamo neki, imamo neki se pravi, norm. Jaz ne bi imel težav s tem. Aha, z nobenim. Ne, sam normam reči. Okay. Sem li hotel reči, da imamo neki morale, ampak vidim, da to... da tudi tega nimamo. Ne, pa se, če stvari poveš, jasno, ni nobenega problema. Se problem je, če... Ne, no, če se distanciraš. Le, dokler ne bomo tu zadi imeli onega banerja, tako da ga imajo tovrnjakali zadaj, veš, tisto welcome. Ne vidim problema, kaj pa s tem narobe. En zanimiv štost, tudi mislim, da je v rokometnem klubu v Celju, mislim, da morajo za Ligo prvakov skrivati enega izmed sponzorjev, ker jim je Herbalife sponzor. Imajo neke probleme in to je boj, da nepreverjena zgodba, tako da, če ne drži, se pravičujem, ampak to je mi kar dost bizarno. Aha, tako da bi v bistvu imeli sponzorje, ampak bi ga mi mogli skrivati. Tudi dobro. Ne, ja, veš, tudi dobro, ne? To je ravno to, ne, se pravi, sponzor vlaga v klub. Bi bil kdo tak sponzor, da bi ga mogli skrivati? Ja. Dobro. Če se tak najde... Je pa dejansko, če si že pri Welcome UBS-a najbolj splačal oglaševati na porno straneh. Zaradi tega, ker je uložek relativno mejhano. Ne? Pocen so, tam oglasi. Doseg je pa nevrjetno, ne? Ker pač porniče vsi gledajo. Tisti, ki pravijo, da jih ne. Ne? Joj, kam smo zdaj zašli. Ne, ne recimo, tako, ja, če bomo gledali... Ja, vidim, da si delal raziskavo. Tudi med gledanjem... Ja, članku mladini, ali nekaj. Med gledanjem kolesarske dirke se je tep porno king po glavi moto. Ja, da, mislim. Ja, ne se zdaj finga delat, ne? Ja, res je. Gremo nazaj na kolesarstvo. Ja, Nate Peterlin je osvojil drugo mesto, ampak ne vem, na kateri dirki. To boš ti več vedel, Blaž. Guido Raybrook. Ta je bila kar nekaj časa enodnevna dirka, tudi takrat, kaj še tadej vozil. Zdaj pa že, mislim, da 2 ali 3 leta je to etapna dirka, 2 etape. V soboto kronometer, v nedelo pa cestna dirka, sicer ravninska, ampak kupenih tlakovcev. Tudi fantje so rekli, da veter je bil kar brutalen, da jih je v bistvu... Ena po ena je šlo in vsak kolesar je iskal še tisti centimeter za veterja in dokaj ni pač en kolesar zapelil z ceste in jih je 31 končal na tleh. Kot taka živčna dirka in ja, Nate Peterlin se je odlično znajdel. No. Drugi na konc, tudi je začetek sezone, je vrhunsko, no, tako da ja, jaz že komi čakam v robe, kaj se bo reprezentanci priključil še Erazem Valjavc, tako da ekipica bo kar dobra. No. Top, top. Ne bo pa Petra Sagana v Sloveniji, ne? Česar smo se oziroma so se organizatori predvsem zelo veselili, ampak je včeraj moral še na drugo operacijo
kjer so mu zaznali nenavadno aritmijo. Torej, na prvi operaciji je Bojda dobil monitor te aritmije oziroma monitor bitja srca, zdaj pa so ugotovili, da prihaja do nekih nepravilnosti in je moral še drugič pod nož, tako da ga ne bo na teh dirkah. Ja, kar slabo, on je imel ene parkrat COVID, pa kar težak. Ne? Ja. Ne, teh nekih bolezni srca, napak na srcu je kar veliko. Odkar se vse te stvari, odkar so imeli to nasrečno kugo. Ne? Pa kaj se je še on prepiral s policaji, ne? Velik, tudi takrat v kopu. Ja, točno, ja, on takrat ni spoštoval tistih debilnih. Kdo bi rekel? Da so ga ugrabili nezemljani. Kaj je že bilo? Neka taka zgodba je bila. Zdaj je vprašal, zakaj tako resno. Ja, neka je bilo. To pa ne vem. Ali je teorija zelo. Vem pa, da pogledajte si na Instagramu, še preden je šel, pač na ta posek si je predstavil nove drese za te njegove mountain bike ekipe, Specialized, in so tako kar, ne vem, ne moram se odločati, da so mi všeč. Meni so všeč. Ja, po svoje so, po drug stran pa je malo klonovsko izpadeno. Aha. To je pač on. Ja, to je pa on, ne. Ne, drugače ne pa človek dobro zgleda, moram reči. Tak, simpatičen dečko, spet mu daljše, da se moraš reči tudi tako zvezdniško izpade, ne. Super. Ja, jaz sem dal še tukaj zraven veliko nagrado Denain. Kdo je to gledal? Jaz sem finish sem pogledal, ker se ker tega Janika Štajmla je zelo dober, mislim, zelo dobra. Pač, takrat, ker je še v Avstriji dirku na Kontilangu, na en dirki, na kateri sem bil tudi jaz. Pač spomnim se ga, kaj enkrat me tako zelo suvereno udrinu na eni točki, tako na taki najbolj nepomembni točki dirke. No. Ampak tisto dirko je pol na konc zmago. No. Ne, jaz sem v bistvu tole dirko dal zgolj tukaj, kar mi kažeš, Matej, torej padec osmih kolesarjev, da Štefan Kunkres nima sreče. Ne. To leto vsaj. Oziroma že lansko je imel nesrečo s tistim padcem na evropskem, mislim, da prvenstvo ali bo tisto svetovno na tistem kronometru. Pa še neke stvari v družini se mu dogajajo, pa če res mogoče še ni tega padca zdaj potreboval. Ne. Tak se mi, malo se mi je zasmilo. No. Pa imel kakšne hude posledice ta padec ali kaj bilo? Na Milan San Remo je imel ovito roko, pa kumolec, ampak ja, pač grdo pa je zgledal ta padec. No. Prosim? Pomagali nije, res je. Tako da zgolj to potrkam po lesu za to, da bo imel več sreče. Drugače pa ja, kot že na začetku omenjeno, dirka po Kataloniji se začela, Tadej se bo tukaj pomeril z, jaz sem tukaj naštel nekaj kolesarjev, ki so mogoče tisti pretendenti, ki bi lahko mu parirali na določenih točkah. Enric Mas, Nairo Quintana se vrača na evropske ceste, Simon Yates, Mikel Landa ga bo poskušal izvati, Geraint Thomas, Aleksander Vlasov. Zanima mene tudi, kaj bo naredil Lenny Martinez tukaj pri Visma Lisabike je tisti nosilec kus, pa mogoče kaj bo naredil Kian Uytebroeks, če bo kaj naredil. Blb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 l
Tako da ja, danes se je že pokazalo, da ni, ne more, ne? Da ne more. Ja, da Pogačar nekaj nima. Ja, točno to. Čeprav to, ta njegov pospešek je bil res kar strašljiv, ne? Ker ostali so zgledali, kaj da so primerne. Ja. Bil malo zaprt. Mal bil... Meni se ni zdelo, da je bil sem zaprt. Bil, ne, če bil na tretji spredaj, poziciji tam. Je v bistvu ne začel, bil. Ampak ne bi rekel, da je zaprt bil. No. Ja, čist. Okay. Ne vem, saj meni se ni zdelo. Zelo na hiter sem pogledal med tem, ko sem kosilo jedel. Ok. Ja, kljub dokaj malo dirkam, smo bili izčrpni, bi jaz rekel. Preden se poslovimo, pa sem še, tako ga dam na začetku besedo Blažu, na koncu Mateju. Ne. Kaj morajo narediti naši poslušalci? Šerajte, lajkajte, komentirajte, kupite majce. Kdaj bojo kakšne nove majce? Bodo. Lej, pripravljam jih. Ne, zadnjič si me izven snemanja izval. Dan si reč to naredil, ker... So v pripravi.
Najdete nas pa na vseh kanalih in tudi tam komentirajte in vse te stvari počnite. Misliš, da je bila vredno majica sponsored by, pa potem spodaj črta, pa pač. Vrhunsko. Vrhunsko, to je zrež, da ne bo kdo ukradil idejo. Ja. Pa nared. Uživajte. Čau, čau.